Jaz bom kar začel, ne? Dober večer, mislim, dober večer. Zdaj tako reči, je mal hecen, ne? A je vroče komu še? To je zato, ker ste na festivalu Jadranski val. Patricija je prej rekla, ne, to bi se morali malo kasneje začeti dogajati, ker je vroče, ampak pa ne bi vedel, da smo na festivalu Jadranski val, bi mislili, da smo nekje v nekem alpskem ferajnu, ne? Ampak vendarle ne. Drugi večer, to je smer, drugi dan, vroč, lepo, super, da ste prišli s pahljačami opremljeni, to se mi zdi kar pametno. Festival Jadranski val v Vodnikovi domačiji, včeraj je bilo zelo burno, tudi krvavo na trenutke, seveda samo o tem, ko smo razmišljali o Iliadi in Odiseji. Marcel Štefančič se je boril s Svetlano Slapšak, ona se mu je hihitala nazaj. Super sta imela dvoboje verbalne, David Maurin, Jelena Isak Kres, prevajalka novega prevoda Iliade, klasični filologi, kdo bi si mislil, da imajo lahko take divje debate, kot so včeraj bile. Danes bomo pa bolj se pogovarjali o teh muzikah morskih. Zdaj, moje doživetje morskih muzik, seveda morje je bilo zmeraj tudi povezano z muziko. Večinoma je to bil Terasa band v kampu, ki je pač šprudlal skozi te ene bende, ne. Pol je pa začel to hoditi, pol so pa te klape, te žalostni Dalmatinci, ne, ki so skozi, tako kot Lojze Slak, nek tak melos je, ne, skozi je malo neki namol, skozi malo trpimo, skozi smo malo žalostni in to in pa reče, pa zakaj vi toliko trpite, če je pri vas tako lepo na morju, a ne, zakaj ste vi toliko žalostni, ker ste iz morja in tako, pa Oliver Dragojevič pa to, ampak danes bomo imeli drugačno esenco mediteranske muzike. Ampak predtem pa seveda tudi še esenco mediteranske debate. Jaz upam, da bo spet tako razumeto kot včeraj. Tako da zdaj na oder že kar vabim Patricijo Maličev, ki bo gostiteljica tega večera, na katerem je pa glavni gost Dragomislej Mef. Evo, zasedite pozicije, najprej na sedežih. Jaz samo še povem, da vidite, lejte, imamo Mefovo čisto novo, je še zavita, zapakirana, tamle jo boste kasneje videli. Napovedujem samo še, da je to šele sredina Jadranskega vala v Vodnikove domačiji, jutri, Nejc Pohar tamle zadaj z očali, Nejc Pohar sicer avtor dvojne knjige, ne, Two in One, Slovenci na Jadranu in Jadran za Slovence, bo jutri na tej točki, ob tej uri tudi takšni preizpraševal Jurico Pavičiča. Jutri bodo pa težke debate, ne? Jutri bodo pa krimiči, Rdeča voda, pa sever in jug boji. Tako da tudi to zna biti zelo zanimivo. Ampak danes pa, kot sem že rekel, ste v nežnih in mirnih in toplih rokah Patricije in Mefa in zagotavljam vam, da se vam nič hudega ne bo zgodilo. Uživajte v večeru. Vidva pa tudi, seveda. Živijo, dobro večer. Dajte zrihtati ten pepelnik tukaj, ker ima punca težave, ker ne more kaditi, ne. Ne se smejati, zrihtati je treba pepelnik. A so šli? Ok. Dober dan, no. Ok. Patricija je bila v službi na Primorskih novicah. Dosti let nazaj. Ja, jaz sem bil direktor Primorskih novic, ko še ona ni bila tam, ne. To so bili še tisti pravi časi. Ne, jaz sem šel iz Primorskih novic, zato ker sem na seji delavskega sveta predlagal, da gremo v digitalizacijo tiska, ne. Novinarji so rekli, to se ti zabavaj doma in sem s svojim projektom izgubil 23-2. Z mano je bil Tomo Šajn edini, ki je rekel, ma ne, nisem bil jaz veš tabo, sem se videl, kako je, pa sem rekel, da ne boš čist sam, ne. Tako da, v bistvu sem 24-1 izgubil, ne. In sem imel najkrajši odhod enega direktorja z ene firme. Jaz sem rekel, pete vsi v en organ ženski, ne. Rekel, jaz vam dam ta trenutek odpoved in grem in sem šel. In sem pozabil, da bi moral vprašati za kakšno odhodnino, za kakšno, ne vem, odpravnino, za karkoli, nič. Sem bil doma in ko sem bil doma, drug dan se zbudim in otroci grejo v šolo, žena gre v službo, jaz pa ležim tam, ko en kreten v posli, rečem, kaj pa zdaj? In nič. Koliko časa si bil direktor Primorskih novic? Ene 4 leta menda, ne.
Kdo je bil pa odgovorni, ali so bilo to takrat, ko je bilo vse skupaj? Odgovorni urednik je bil moj najboljši prijatelj, res najboljši prijatelj, ki je še danes najboljši prijatelj, čeprav smo se najbolj skregala z njim, Japelj Venčeslav. Džepelj, ja. Mi dva sva bila cimra že na faksu in potem, in jaz sem potem, jaz v bistvu sem precej, se mi zdi precej problematičen tip, ne, ker sem bil tudi odgovorni urednik televizije Koper, ne, in so nam vzeli Eurovizijo takrat, ne, prej je bila televizija Koper, je bila Ahinoh, ne, cela Italija je gledala televizijo Koper, ne, jaz sem prišel v Ferrari v gostilno, je bila televizija tam, to je bila televizija, koperski program si gledal, ne. No, potem so nam vzeli Eurovizijo, zelo upravičeno moram reči, ne, ker je včasih je bila Eurovizija edina, ki prenaša vse športe, vesti in tako naprej, in zdaj je bilo tako, ne, Eurovizija je dala, recimo Italija je plačala v Euroviziji, ne vem, bom rekel na pamet, 80 milijonov. Jugoslavija je plačala Euroviziji, ker je bila majhna dežela pa boga, tako je plačala 8 milijonov, ne, nečesa, ne. In potem je Jugoslavija razdelila tako na pokrajine, ne, tisto televizija Beograd 1 milijon ali pa 2 milijona, Zagreb 2 milijona, Ljubljana 500 tisoč, ne, ki je bila majhna, in Koper, ki je bil pa del Ljubljane, pa 100 tisoč, ne, in pa se je kar nekaj konkuriralo na italijanskem tržišču, Raj 80 milijonov in televizija Koper 100 tisoč, ne. In so oni prej se pogruntali, da to ne bo šlo, in so rekli konc, ne, in takrat sem jaz postal odgovorni urednik te televizije, ne. In kaj narediti, in sem eno briljantno stvar se izmislil, ki jo cela Slovenija poznala. Veš, kaj je to? Mehki pornič. Ponedeljek o polnoči mehki pornič na koperski televiziji. Bilo to na tele Monte Carlo? Ne, to je bilo na televiziji Koper, tam sem videl kar precej slovenskih igralk. Ja. Ja, res, ne bom govoril o imenih, ne, ker bi se tako lahko kakšna tudi tle, ne. Ja, ampak so bile, je pa res, da to so bili super filmi, ne, to se je dogajalo vse sorti, ne, to jih je bilo 25, jih je ležalo en preko drugega, a videl nisi nič, ne. Tu in tam je kakšen Jošk se pokazal, ne. To je bilo maksimalno in jaz sem bil zadolžen, da pregledam, da se ne vidi preveč. In kaj je bilo merilo, do kje se je lahko videlo po tvojem, tako? 2 Joška. Na isti ženske ali na dveh? Glej, je bilo ponovadi na različnih, ne. To so bili, in Slovenci so gledali to, že takrat smo pokazali, smo zelo kulturen narod, da nas zanimajo te stvari, ne. No, predno smo prišli na oder, ne, smo si povedali, da smo delali za isto hišo v različnih obdobjih. In si mi rekel, kako so novinarji bili neki jezni nate, ker si pač postavil določene norme, ne. Okej, prav, da si jih postavil, ker novinarji to je Lena klasa, ne. Ampak mene zanima, kako... Hvala lepa, to pa nisem slišal že dolgo, ne. Ja. Ti bom vedel, kako to zgleda. To zgleda tako, prosti. Zgleda tako, jaz prijem tam za direktorja, ker ni hotel nobeden biti direktor, ne. Jaz sem bil pa na SZDL-ju, ker sem moral iti kazensko, ker sem se skregal s Silvano Savom, pa sem moral kazensko iti na SZDL, ker mi je bilo zelo fino, ker res, tam sem spoznal tudi malo politike, tako. V glavnem prijem jaz za odgovornega urednika tam in potem Japelj Venčeslav, 15 let odgovorni urednik, on ni šel nikoli na dopust. On je bil vedno tam in jaz sem rekel, pa to ne more biti tako, Džepelj, ti pedi na dopust. Ne grem, pedi. In on je imel, pa se ga prisilil, da je šel 14 dni na dopust. In rekel, in kdo bo zdaj odgovorni urednik? Sem rekel, bom jaz, sem glavni in odgovorni urednik, ne. In direktor še zraven, ne. No, in je v glavnem prvi sestanek uredništva, tako, in sem jaz rekel, okej, takrat je bil to tednik, ne. Sem rekel, vprašal novinarje, kaj ponujate? Oni me gledajo čudno, kako kaj ponujamo? Sem rekel, kaj imate, kakšne vesti? Oni pravijo, nimamo nič, ne.
Ti moraš povedati, kaj moramo imeti. Se pa gotovo, da so imeli sistem, da je odgovorni urednik je dobil vsa vabila in pa je rekel, ti pejdi na to proslavo, napiši toliko vrstic, ti pejdi tam, in oni niso v bistvu imeli nič, niso vedeli nič. In ko sem po 14 dnevih so si oddahnili, so rekli, končno je konc te morije Mefove in je prišel nazaj Džepel, ki je rekel, ti greš na to sejo tega in tega odbora, ti greš tam in tako je izgledalo, ne, in zato me niso imeli radi niti podrazno. No, ampak ti nadaljuješ to, ne? Vsak teden izhaja Mandrač, kar se zdi meni fenomenalno, da nekaj takega sploh še obstaja. In me zanima, ob četrtkih, a ne? Ob četrtkih. Kaj je v včerajšnjem uvodniku? Imaš kakšen izvod s seboj? Se bojim, da ne. Ja. Ga znam na pamet. Povej. Ne, v uvodniku, veš kaj, v uvodniku pišem o tem, za koga imamo zakone o jeziku. Imamo zakon o uporabi slovenskega jezika, imamo odloke o uporabi italijanščine in tako naprej. V bistvu to nobenega ne briga en kaco nič. Ne. To je, mi imamo in sprejemamo stvari kar tako. Ne. Sem se obesil na eno stvar iz proračuna občinskega, rebalansa občinskega proračuna, kjer so rekli, da bo treba urediti dovoz k osnovni šoli Vojka Šmuc, ker je res zmeraj kažin, ne, po principu kiss and go. Kiss and go pomeni, da ti pripelješ z avtom kaj, poljubiš otroka, ga pošlješ ven, da ne hodiš ti ven iz avta, ne, ker je to izguba časa takoj, ne. Če greš ti z avta, ti pa sam tako tega poljubiš in mu rečeš, pejdi, ne, in jaz sem rekel, zakaj ne bi namesto tega imeli reči napisali poljubi me in pojdi. Ne, ker bi bilo slovensko, ne, moramo imeti kiss and go in to so rekli zato, ker to je mednarodno uveljavljen izraz. Nisem mogel verjeti. In o tem pišemo. Potem še eno novo besedo, ki si jo ne morem, niti si jo ne bom spomnil. Morda se bo žena spomnila, kako je. Ne vem, za nekoga, ki nekaj poučuje, nekaj pomaga rešiti problem. Facilizacija, nekaj tašega. Facilitator, ja. Facilitator. Facilitator. Facilitator, kaj je on? Reševalec. Ja. Facilitator, ja. Mislim, mi smo preživeli dokaj dolgo brez facilitatorjev. Ne vem, zdaj moramo imeti to in jaz rečemo, ker to je v bistvu neke vrste mentor, pomočnik, tisto, ne, to ni, to je širše zajame, veš, tisto gor dol. In pa je zmeri obupam, ne, tako kot se obupal nad temi, ki so se najprej jeziv, ki prečejo, smo povabili tudi te, ki sodelujejo zraven, kako rečejo. Vse ni važno, no v glavnem je v tem jeziku to nobenega ne briga nič, ne. Mi kar povzemamo in utemeljujemo, da je to nekaj več pomeni, kot v resnici pomeni. Pa smo imeli za vse te stvari vedno neke izraze slovenske, ne. Pa nisem jaz paranoik slovenskega jezika, ampak mi gre pa res na živce na to. Drugače pa sem jaz danes poslušala en tvoj intervju, kjer si ono špine, ki se pije javno, si poimenoval javna izlivka in si mi dal tudi en moment navdiha, da sem jaz napisala eno besedilo o teh pitnikih, ker v Ljubljani namreč jaz jih vidim 3 na par kilometrov. Sem pa doma od nekod, kjer jih je po celi državi 2000, ob nekem drugem morju, ki ni Jadransko. In sem si rekla, kako ni pitnik, ampak je javna izlivka. Kje ti dobiš te neologizme tako lepe? Nisem si jaz mislil to. To sem prebral, spet v kakšnem odloku je pisalo, ne, javna izlivka. Mislim, brez veze, res. Kot deluje, malo vecejevsko deluje, ne, ta javna izlivka. Ne. Ampak pitnik je res, čeprav moram reči, da ni, da sam pijejo tam, ne. Tam si tudi tankajo vodo za nositi domov, ne, ker je tiste tako, ne, ampak je. Nam so jo podrli, ko so pretlakovali ulico, so nam podrli staro špina, se reče to, ne.
staro špino, kamor so hodili ribiči natankat za vodo, za na barko. Ne. In to še Mussolini postavil, ne, mislim, tako. In so jo podrli in mi smo se uprli tako odločno in smo rekli, ok, če ste jo podrli, potegnite vsaj eno cev, da bomo lahko mi na novo postavili. Ne. In so nam potegnili eno cev tako in potem smo mi sami kupili novo pipo, novo špino, dali vse gor, plačujemo vodo za javno izlivko. In občina Izola se pravi, tu se dela reklamo, tudi v Izoli so javne izlivke, ne, in kažejo našo, ki je čisto naša, z našo vodo, tistem, pa oni se hvalijo z našo, tistem, kar nam je posebno čast. Ne. Zdaj, če ostanemo pri tekočinah in vodi in tako, in smo na Jadranskem, na festivalu Jadranskega vala, do kje zate seže Jadranski val? Mislim... Do Postojne. Do Postojne. Je rekel Postojnčan. Res, pri nas se čuti še morje, ne? Ja. Tako kot se ga čuti v Bovcu, ne? Seveda, ko prije po Soči gor. Za Idrijo nisem čisto totalno siguran, ne? Ampak malo se tudi tam sigurno čuti, ne? Ampak, ker to ga začutiš, ne? Začutiš morje in jaz, recimo, edina stvar, zaradi katere nisem prepričan, me malo motilo pri Postojni, je ta, ne? Ker na morju ločiš vse, ločiš Maestral, Burjo, Tramontano, Lebič, Levante in te ostale vetrove, ne? Mi v Postojni smo imeli samo Burjo. Kodar je pihalo, vse je bilo burja. Zato tle sem bil malo skeptičen okrog tega, ali je res, da smo, ampak smo. Meni Garzaroli mi je povedal to, kar sem jaz enkrat na televiziji, na eni proslavi za priključitev Primorske jasno povedal in od takrat mi vsi to sprašujejo, če je to res in jaz pravim, da je res. Pokojni arhitekt Garzaroli mi je rekel, poslušaj me, stalno so mi govorili, Postojna ni Primorska, pa to ne. Potem je prišel Garzaroli in je rekel, poslušaj me, tako je, veš, oni 3 barovci tam na avtocesti pri črpalki so oni 3 barovci. To so zadnji 3 barovci do Kamčatke in do tam je Primorska. Jaz sem to sprejel in ko je bila pozeba, ko je bila zmrzal in tisti žled, vse je šlo razen onih 3 barovcev, ki so ostali tam. Ne. Lepa. Zdaj, druga stvar, predno, mislim pač, seveda se bomo omenili tudi o novelah, ki so by the way prišle šele danes v Kaselc. Zadnji moment, ma so prišle? Še dobro so prišle, zdaj. Ja. Zdaj ima pošta nove načine, pred 4 dnevi. Ja, mi pošiljamo Mandraču, ki izide v četrtek, dobijo v četrtek Izolani, Ljubljančnega dobite v ponedeljek. Po mojem je Janša zdaj zaradi te bo razdelil pokrajine na podpokrajine in se bo vse razjebalo. Ja, mi bomo z enotedensko zamudo prihajali zdaj. Ne. Ja, narmen. Mi se njega ne bojimo. Ne. Ja. Dej, rečemo v tem oziru, kaj o skupnosti. Kako recimo tisti, ki gremo občasno tja dol k morju? Dol k morju? Ja, pardon, iz Gorice se gre dol, recimo, ne? Ja. Veš, da se gre, v Ljubljano se gre tudi dol, ne? Se gre dol, ja. Ja, gor se gre edino v Postojno. Ja. Res, ker Postojna je najvišje slovensko mesto. Postojna je na 600, tam črpalka, tako so Borovci, je 600 metrov, ne? In to je najvišje slovensko mesto, višje od kakšnega Bovca, pa od kakšne Kranjske gore, pa ne vem, Rateč, pa take stvari. Nisem vedela tega. To jaz tudi nisem vedel, jaz sem to pri 60 letih izvedel, zakaj me je tako zeblo celo življenje. No, to sem te hotela vprašati, ne, kako, ne bom govorila ne o Piranu, ne o Kopru, ne o Portorožu, tako, kako se, ne bom v Izoli. Kako tam deluje ta skupnost, ki dejansko deluje? Zdaj,
Lej, Kako se to naredi, kako se to zgodi in kako se to ohrani? veš kako, tako da prineseš malo vasi v mesto, ne. Ne bom rekel čisto tako, ampak v smislu pozdravljanja. Recimo, temeljna stvar za eno skupnost je pozdravljanje. Danes smo se pogovarjali ravno z nekom in je razlagal o tem, da so se preselili njegovi vnuki v eno vas nekaj, pravi, hodim po cesti in me otroci pozdravljajo, ne. Lej, pri nas je tudi, mi smo na en način dosegli, da se pozdravljamo vsi. Vsi, brž po cesti, vsak je čau. Ne, tako da je prišel potem ta Dalaj, je prišel mimo in je rekel, Mef, Čau, čau. ja, tle v Izoli sami Kitajci, se kakšni Kitajci? Ne, Kitajci, pa ni nobenega, niti restauracije nimamo kitajske. Ne? Ja, so Kitajci. Se ko ni, pravi, ja, sem šel po ulici, sem poslušal cel čas, čau, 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 čau. In to je super pomembno, ne? Če se pozdravljaš, potem je skupnost. Če se ne pozdravljaš, jo pa ni, ne? In jaz vem, da nekje v blokih se ljudje niti v liftu ne pozdravijo med sabo, ne? Pri nas se pozdravijo vsi, tako da včasih tudi kakšni taki, ki pridejo mimo, pa tega pozdraviš, pa on reče, ok, se poznamo, verjetno ne, tako za vsak slučaj, ne. Jaz imam dodatne probleme, ker sem igral fuzbal, pa sem spoznal en krog ljudi, ne. Pa sem bil novinar, pa sem spoznal drugi krog ljudi, pa sem bil muskantar, pa sem spoznal tretji krog ljudi, ne. In potem se mi zdi, da poznam vsakega, ne, tistim bolj pozdravljam vse po vrsti, žuni me čudno gledajo, ne, ampak se mi zdi, da je to prav. Ampak vseeno, ne, povej, kako, mislim, meni se zdi, da bi bilo neverjetno lepo, da bi imela vsaka vas oziroma vsak becirk enega Mefa. Govorim spet o skupnosti. Lej, malo bi trpeli, ne. Lej, mi imamo srečo, moram reči, ne. Mi smo sosedi tako dobro naredili, da v 30 letih nas ni nobeden prijavil. Enkrat je prišel eni Rusi so se priselili gor, pa se mu je zdelo, da bi on moral lahko malo izvajal kakšnega mali teror, ne, nad nami, ampak smo prišli, pa mu je nekdo prešepnil, rekel, veš, pazi, ker Mef je tle ene vrste mafija, ne. In pol je on nehal, ne. Pa se mi je priklanil, vsakeč, ko me srečal na ulici, tako. O čem se menite v tej skupnosti? Recimo, zjutro ti nekje sediš in nekdo prisede in se zgodijo čau, čau in to. O čem se menite? Kako? Ne pride eden, jih pride 50, ne. O vseh mogočih neumnostih se pogovarjamo, ne. To je, veš, ni ga lepšega, kot prvi, ki pride, vrže eno provokacijo majhno, ne, ki si slišal to, ne, in pol je to. Se odpre. Enkrat so se en teden pogovarjali o tem, kako je s to uro, ko je bila olimpijada v Pekingu, ne, in pri nas, ne, ko je bilo 8 ur tistega in je en prišel s teorijo, da v bistvu smo mi videli otvoritev, ko je še ni bilo. In en teden so trajale te debate, so hodili. Ma ti si napisal, to je prvi komad tudi na knjigobežnici, Una ura nazaj, a je? Čakaj. Ja, Vrni uro nazaj. Vrni uro nazaj, ja. No, to je v bistvu tak angažiran komad, ne, za Bruselj napisan, da. Ja. Za problem klasičen, ti se sem potem povedal, ne, ti se, ko priješ v gostilno, ki prije ti po gostilno, pravi, daj mi eno pivo, pravi, ne moram, zakaj, ki je 10 ura že, kakšno 10, če je 9, ne, je 10, so premakali uro, in je on ves nasrečen, ne, in jezen, ne. Ja. No, ampak je, glej, to, si rekla, o čem se pogovarjamo, mi smo v bistvu že ustvarili ene vrste varovano ulico, ne varovana stanovanja, ampak varovano ulico, ker se pogledamo, zjutraj se preštejemo in vidimo, če kaj še manjka, gremo pogledati, kaj mu je, ne. In to je ta prava varovana ulica, ne. Če nekdo rabi nekaj, da mu greš, da ga zapelješ do zdravnika,
In to je bolj kot varovano stanovanje, ker v varovanih stanovanjih So sami. ti lahko mreš gor, si varovan kot pokojnik, ne, ma ni. No in mi smo rekli, nismo rabili nobenega denarja, sam smo rekli, dajte nam naziv varovana ulica, pa niso tli dat, ne. Ni. In so rekli, veš, kaj so rekli, MEF, nekaj se zdaj bavati. A v bistvu se sploh nisem zdaj baval, ne. Ja. Zdaj, vseeno pogovarjamo se o tvojem delu, ampak v bistvu se pogovarjamo o tebi. Jaz pač tega ne ločujem pri sogovornikih. Dajmo o Jadranu se pogovarjati. Ajde. O komu? O morju. O morju. Dobro, tudi morje je zgodba, ne? Morje je zgodba. Zdaj, me zanima to pogledno. A ti razumeš, da je človek bolj podoben zgodbam, ki jih pripovedujejo o sebi, ali tistim, ki jih o njemu pripovedujejo druge? Jaz sem klasik, ne. Jaz imam rad zgodbe. Kar drugi Zgodbe, mislijo. kar drugi povejo, ne. To ima rad. Ne boš verjel, jaz rad govorim, ne, ma tu in tam tudi poslušam, ne. Nisem en unih, ki poslušajo z usti, ne. In slišiš dosti lepih zgodb in potem, ko slišiš kakšne take lepe zgodbe in če jo znaš napisati, ne, je to še toliko lepše. In ker v bistvu vse, kar delam, je štorija. Jaz pravim klasik sem zato, ker vsa besedila moja, kar sem jih napisal za muziko, tudi za največje mulce, ki niso niti komi začeli, ne, so morali imeti zgodbo, ker če nimam zgodbe, jaz si ne zapomnim nič, ne. Jaz moram imeti zgodbo, da vem začetka do konca, pa si zapomnim besedilo. Če pa ne bi bilo, če ni tega, si ne zapomnim nič, ne. In zato, to je klasika, to je, ne vem, to je Broadway in tiste stvari, ne, pa te, recimo jaz nisem dober za napisati besedilo kakšnim sedanjim mladim, recimo, izvajalcem, ker ne znam, jaz ne moram v refrenu povedati vse. Ne, oni bi pa radi sam refren napiši, pa spred pa dej dva, pa je v redu, ne. In jaz to ne morem, ne, in trpim ko zverina in je, glej, zdaj sem najnovejša stvar, ki jaz zdaj sem, ne boš verjela, ampak jaz grem čez na 14 dni na Melodije morja in sonca. Prvič v življenju. Ja, pa sem dobil... Ti kot izvajalec. Ja, jaz sem tam pobral njih 12 nagrad, tiste za besedila, ne. Vem. In enkrat tudi sem imel tudi eno pesem, ne, ampak še to ne bi šel, ne, seveda, ker jaz nisem, to ni moj milje, ne, tiste je, ampak me je Andreja Flego kot umetniški vodja festivala, ne, in kot moj prijatelj, ne, tisto, je rekel, MEF, zdaj pa je čas, da prideš ti za častnega gosta festivala. Sem rekel, ajde, okej, prijem, da sem mislil šel iskat kakšno plaketo, ne. Denar? Denar ne, plaketo, ajde. Ampak potem pravi, čez 2 dni, Tima, veš, da unik je častni gost, da mora napisati pesem. Sem rekel, to pa nisem vedel. Ja, in potem, ja, tako je, ne. In sem moral pisati pesem in potem sem vprašal, in kdo bo izvajal to? Pravi, ja, ti. Kako? In zdaj sem dobil Marino Martensonovo, to Švedinjo, in sem napisal pesem, ki ni čisto festivalska, ne, ima pa vsebino, ne, govori o starem možu, ki ima mlado ženo. Tudi klasična stvar. Dokaj klasična stvar, ja. Naslov je Drugačna je le noč. Moja bo zmagala zaradi naslova, ne. No, to je okoli tega, okoli zgodbe in ustvarjanja. Jaz meni stalno pravijo, koliko si napisal pesmi, jaz nimam pojma, ne. Ampak že 20 let mi govorijo, da 400. 500. Ja, ne vem, koliko je. Od 2015 500. Do 2015 500. Res. Se pravi, da jih je 800. Ne vem, koliko je, ampak jih pa znam skoraj vse. Mislim, moje. Katera je najbolj znanstvena po tvojem?
Znanstvena. Ja, jaz sem tudi znanstvene prepoznala. Ja, seveda je znanstvena. Znanstvena pesem je pesem, ki je ni. Ki nisem vedel, da je znanstvena. Stalno se mi dogajajo to stvari. Veš, najprej so mi hodili borci, pa so rekli, Mef, pridi tih nam, boš zapel ono partizansko. Ne? Jaz sem rekel, kjero? Ulica prekomorskih brigad. Mislim, se ajde v redu, ne. V bistvu to je ljubezenska pesem, vse, kar je partizanskega, je ulica, ne. Noter v njej, ampak sem se sprijaznil s tem in sem lepo hodil na borčevske proslave igrati to pesem, ne. No, potem me je poklical dekan fakultete za arhitekturo, ne, in rekel, Gabrielčič, ja, je rekel, Mef, kaj bi ti prišel odigrati tisto urbanistično. Kjera pa urbanistična, ne? Pravi, tista, ukradli so nam mesto. Ok, sem šel igrati urbanistično, ne? In tako naprej, ne? In zdaj sem prišel do znanstvene pesmi, ki se jo napisal v bistvu na poti, ko smo šli na Tenerife, kamor so me ugrabili, da gremo snemati ploščo in smo se pogovarjali o tem, kako ti prije včasih v glavo kakšna melodija in pa se jo ne moreš rešiti, ne, in jo žvižgaš tako podzavestno, ne, in nikakor se jo ne rešiš, in dokler ne slišiš nekaj drugega, bolj glasnega od tistega, pa potem recimo, ne. Včasih je to, kaj se, ne vem, recimo, slišiš krokodilčke, ne, to je problem, ne, zdaj se ti ponavljajo to. Če bi recimo Beethovnovo kakšno simfonijo, ajde, ne, ampak ne, ponavadi ponavljaš kakšne take stvari, ne, in smo se pogovarjali o tem in sem rekel, bom jaz napisal pesem o tem in sem napisal pesem, ki je ni, ne, o tej pesmi, ki ti je v glavi, ki jo imaš tako, ne, ponavlja in potem slučajno, ko je bilo že vse posneto, tisto jaz doma gledam tam, ne vem, kako sem nabasal na neko in ugotovim, da je to fenomen, ki je medicinski fenomen, ne. To ni tak, tako sem neka zajbancija, ne. To je medicinski fenomen, ko poslušaš nekaj, kar v bistvu ne želiš, ker ti je v podzavesti zraven in to se kliče po nemško naznanki, ker Nemci to 100 let baje že proučujejo, ne, se kliče neki po angleško je earworm in po slovensko je ušesni črv. Ne vem, če je bolezen, pojav, rečemo temu. Pojav, ušesni črv, ki jo to proučujejo in iščejo, kako se to reši. Recimo, bi bilo fajn, recimo, kakšno plestenjakovo, da ti skinejo, pa reče, s čim, ne? S čim, da tisto je, in potem zato se je s to pesem pomenilo, da je znanstvena pesem, ne, ker to je... Jaz sem prav razumela potem. Si razumela, ne? Ja, okej. Če bi recimo mogel recimo Slovenijo upisati v 4 vrsticah za refren, ma ni nujno za refren, ne, bi bila bliže baladi, enemu punk komadu ali kakšni narodni viži. Kaj je tebi recimo najbližje, da bi nekako ubesedil ta narod? Pred 4 dnevi sem nastopil v Ajdovščini z Andrejem Šifrerjem. Prvič v življenju, ne. Pisal plakat je bil 2 stara prijatelja bosta za dušo in srce, ne. Jaz sem Andreja videl enkrat 15 minut, to je bilo vse v življenju, ne. Ampak plakat je bil lep, sva stala skupaj s kitarami in sva tako, ne. Mislim, zdaj, če bi moral Slovenijo, bi bila po Šifrerju, ne. Vse manj je dobrih gostiln. To je rekel, in on rekel, celo on jo noče več igrati in pet, ne, rekel, to pa zadosti, rekel, zdaj pa se jo že sit, ne, tako ko sem jaz, ne moram reči, da sem sit, ampak jaz, tudi danes jo bomo zigrali Svobodo, ne. Ja. Svoboda je ta svoboda, ki je ni. Ne, svoboda je človek, ki svobode ne da. Ki svobode ne da, ja. Kar je tukaj pomenovano, ta pesem ima tako lepo zgodbo, ker jaz sem jo napisal za eno mlado punco z zamejstva, Elenijo Zobec, pevko, ki je imela 16 let, ne. Oče me je prosil, napiši Mef, mi smo bili na neki smo tli na prvomajsko proslavo v Socerb, pa se ni dalo iti, pa smo šli v dolino in tam v dolini je bilo vse rdeče, tako da bilo rdeče ne more biti, ne, še na Turnu je bila rdeča zastava, ne,
In sem jaz napisal pesem o tem in sem rekel, ona je za make-up, to bo zamejska pesem za njo in je oče prebral, to je rekel, veš kaj, ona to ne bo razumela nič, ne. In tako zato se je pol jaz posnel, ne, to pesem in hočem to povedati, jaz to je fajn pesem, sem v bistvu ponosen na njo, zato ker sem enkrat se vozil z avtom, smo šli v Furlanijo nekam in se peljem po cesti in zagledam en velik plakat in sam sem, ko sem šel mimo, sem videl z desnim očesom tako, je pisalo neki italijanščini in zraven je pisalo Svoboda. Ne. In drago mislej MEF, no, tako velik jumbo plakat. Ne. Kaj je? In sem potem ugotovil, da je ob 75-letnici osvoboditve so italijanski borci dali take velike transparente oziroma jumbote. Na levo je bil Giorgio Gaber z njegovo Libertà in desno sem bil jaz Svobodo. Lepo. Nisem ga nikjer več videl tega plakata v življenju, tako da ne morem se hvaliti preveč, ne? Ampak vseeno se mi je zdelo fajn. No, v glavnem, to pesem moram vsaki proslavi, on reče, MEF, kaj pa Svobodo ne boš, ne? Ja. Tako sem rekel, ne, ker bo mislil, znam samo to igrati, ker znam še ene par drugih tudi, ne? Ne, ja, že ti so, ampak to moreš, ne? In zato jo igram kar naprej, ne? Zdaj, tle med publiko je en zelo pameten mož, ki je rekel kakšen mesec nazaj na tem istem odru, da, ker je dober poznavalec filma in tudi sam filmar, je rekel, da je počasi prihaja cajt, da se snemajo nazaj partizanski filmi. Malo smo govorili o Sutjeski in o Neretvi in tako, ne. Kako je to pogledno za pesmi uglasbljenimi, recimo, ne? Vem, tle je Jani Kovačič car. Jaz se tle tiho držim nazaj. Edina, ki malo tako spominja na te stvari, recimo je bila pesem o Črnih bratih. Črni brat je po Bevkovem romanu. In še to sem slučajno napisal, ker je Iztok Mlakar ni hotel, ne. Oziroma on je k njemu je prišel režiser, ne vem, da že bil je prišel k njemu, da naj napiše to špico za ta film in za serijo. Ja, za serijo, ko so jo snemali za Raj, ne? Ja, vse tudi. In je rekel, da kdaj je treba v en teden časa imaš, in je rekel, jaz to ne znam, to lahko edino MEF naredi, ne. In pa je on prišel k meni, ne, pa tako sem jaz potem naredil to pesem, ne, in je Istok me pohvalil, ne. Ja. Ker se je rešil, ne. No, v glavnem ta je taka, ne. To igramo, to bomo potem zaigrali tudi z Mateotom, ne. Mateo je Italijan, ki sicer živi na občinah, ampak slovensko zna malo nič, ne. Smo ga vsi napadli, smo rekli, kako živiš na občinah, pa ne znaš slovensko. Rekel, kako se bom navadil. Zjutraj ob 7 grem na konzervatorij, predavam tam do 7 ure zvečer, prijem nazaj na občine, povem večerjo, gremo spat, kako se boš navadil slovensko, ne. In zdaj ga mi učimo slovensko, ne. Lepo. Recimo, in jaz smo njemu rečem, ta Črni brat je, to je taka lepa ljubezenska pesem in on to razume, tako. In srčno igrava potem. Zdaj, ko si omenil tudi mojega soseda Iztoka Mlakarja, ko je še živel v Gorici, zdaj, če sem prav slišala, menda ti boš dal njegove stvari v knjižno slovenščino za en glas živina. Sem dal tudi. Si že dal? Sem že dal, ja. In kako zdaj za en glas živina? Me je čudno gledal. Ne, normalno, vse se da. Za kozarec vina. Za kozarec vina in tako naprej, vem. Ampak, so me vsi sovražili, ampak oni, ki niso prej razumeli, so bili veseli, ne. To, ker je, čeprav se ni tako grozno dialektalno vse skupaj, ne, pa ne grejo ene stvari zvenijo v dialektu, rekel tako, bolj pametno, ne. Bolj pametno, ne. Ja, v slovenščini zvenijo bolj tako, kot kar neki, ne. Ko pa rečeš v dialektu, ne, gledaš vina mi dej preko vodst z njega rata, ne. Deluje. Veste, kaj je vodst? Esik. Ja. Oče to. Ja. Ampak deluje tako pametno to, ne.
Tako, ko smo zmeri mislili, da so angleška besedila pametna, ne? Ker se veš, ko nismo stali angleško še, ne? Ko se je komi začel biti pa roke, pa smo poslušali, če bi prevajali danes tista besedila, recimo, veš, bi sugar, honey, pa tako, ne? Res. Zdaj, tvoje pesmi dostikrat, skoraj zmeri delujejo, kot da se nekako nam poslušalcem smehljajo skozi neko žalost, ne? Zdaj, je humor neke sorte ratal najbolj poceni antidepresiv ali najdražja oblika modrosti? Ja, mi je ratala, sem domislila. Kakšno težko vprašanje, lej. Veš, kako je, jaz v bistvu ne maram humorja na prvo loptu, bi rekli naši, ne. Tako, to mi ne pomeni dosti. Rad imam onega, ki je malo prikrit, ki pa pogruntaš čez nekaj časa, pa se, ki lahko povem enega perverznega. Lahko povem enega tašega, če ni otrok tukaj. Ja, to je prostor za to. Sem povedal že vsem našim od benda, ko niso že slišali, ampak to mislim, da je vic meseca, ne, kako je, ko se pogovarjata Sizif in Ojdip. V srbo-hrvaščini še bolj deluje, ne. Dajmo pole v srbo-hrvaščino. In pravi Ojdip, šta je Sizife, guraš, ne. In pravi oni, jebi si mater. Je pa Šifrer povedal enega dobrega, ne. Tako, pravi, se pogovarjata, moš žena po dolgih letih zakona in pravi on, veš, kaj moram ti priznati, da sem te prevaral, ne. In pravi ona, lej, jaz tebe tudi, ne. On pravi 1. april, ona pravi 15. maj. Tako. To sem temu na prvo žogo, se reče temu. Ja. Ne, ampak res, se mi zdi, vedno mi je bil všeč humor, ki se verjetno je temu kriva italijanska televizija, ne. Pa nekatere oddaje, Altera Domenica, pa take te, ki je v bistvu tak prefinjen humor od odzadaj, veš, ker ne veš, kaj, recimo, jaz sem tam prvič videl Beninija, ne. Benini je imel tisto svojo rubriko, ko je 15 minut govoril povsem nepomembne stvari. Ampak je govoril tako, da smo vsi gledali, kaj bo povedal, pa na koncu ni povedal nič, ampak je bilo, zraven smo pa uživali ko svinje, ne. In to, tak humor mi je bil vedno všeč in jaz včasih ga probam ga izvesti, ampak ne rata zmeri, ker jaz nisem Benini, pač, ne. Nisem pa za stand-up, po svoje zavidam unim, ki to delajo, ne. Ampak po svoje pa mi nekako ne gre, ne. Se rečem, pa kaj bom zdaj plačal za to, da mi en govori vice, ne. Jaz ne vem, se vi niste plačali, ne. Ne. Niste, ampak to mi ni bilo, čeprav je zabavno, ampak in vem, da bojo stand-upovci rekli, kaj se gre me zdaj nekaj, ampak nekako se mi zdi brez veze, ne. Jaz jih dobim vsak dan 500, ker je bil Vito Divac, naš prijatelj iz Beograda, je imel tiste veze in so mu pošiljali vse vice, ne, pa je on dal povezavo tudi name, ne. In jaz vsak dan dobim iz Beograda, da mi prihajajo neki vici, tisto, ki jih ni, včasih pogledam kakšnega, da gotovim, da so še dobri, ne. Drugače pa je tlele Napo, ki je izvrsten improvizator bil, recimo, ampak to je improliga. To je drugače, kot so zdaj. Oni so hoteli v bistvu posnemati improligo, tisti, ki imajo zdaj te oddaje na TV Slovenija in to, ne. To so bolj imitatorji, bi jaz rekla. Lej, so fajn, ne. Kakor za koga, ja. Ja, pa meni, jaz improliga se spomnim začetka. Se spomniš Ana Monro proti derbi, proti Erešu? Ja, v Kudu France Prešeren. Je hodil tudi Kučantja? Ja, tudi. Se ga je kaj prijelo. No, ampak je, tisto mi je fajn, ne, ko nekdo butne tako, ki ne pričakuješ kaj, ne, medtem ko pri stand-upovcih več ali manj vem, kam bo prišlo, ne. Če pa se prav noben ne smeje, pa nekaj v dolenščini poveš, ne, pa se pa vsi smejejo, ne. Zdaj, politiki, ki smo ga omenili enega, recimo, ne, dostikrat, mislim, ves cajt v bistvu nam obljubljajo prihodnost, ne. Vi, umetniki,
pa jo slutiste toliko prej. Ste v prednosti to pogledno? No, prvi moramo rešiti problem umetnikov. Ne. Jaz poznam ene 3 umetnike, ne. Pa več pa ne. Ostali smo pa neki tako, bom rekel, ajde kulturniki, ne. Bolj kot umetnike. Ne. Mislim, ne vem, če se, veš, mi pride kakšna mlada amaterska pesnica in pravi, veš, nas umetnikov noben ne razume, ne. Morda si ti umetnik v kuhinji, ne vem, tisto, mislim, ne moreš biti umetnik, če napišeš eno pesem, ne. To še nisi umetnik, ne. In ne vem, kako obstaja ta hierarhija, da je kulturnik, dober kulturnik, nekdo, ki zna in pa umetnik, ne. Oni umetniki na vrhu to so oni, ki jih gledaš, jih ponovadi ne razumeš, ampak se delaš, da jih razumeš. To je, ja. Kdo so pa politiki pole? Bolj ko ga razumeš, manj je politik, ne. Ja. Ne, jaz sem stara šola, ne. Jaz sem, mislim, tam, ko si poslušal nekoga, ko ti je govoril, recimo, ne, doktor Benko pa taki, ne, si sam gledal in si se čudil, tako. Tisto je bila ena stvar, ne. Danes ni politik, mi nimamo politike klasične, veš. Danes imamo mi trgovce, ki trgujejo, ne, z idejami, z vsem, kar se da trgovati, da se pa z vsem trgovati danes, ne. In oni pridejo sem zato, da včasih smo rekli, grejo zaradi plače, ne, pa to ni res, plača je majhen del, ne, tisto, gre se za to, da kar ti prinese to s sabo, ne. To so take neki posebni krogi, ki jih mi ne razumemo, ne. Recimo jaz ne razumem tega, da je nekdo lahko vodja, ne vem, bom rekel, predsednik upravnega odbora ene velike firme, jo zagoni, gre za predsednika upravnega odbora ene druge firme, zagoni tisto, gre za tretjo firmo, se seli, reče pa dobro, ni nobenega, ki bi videl, da nima pojma tip, da bo zajebal vse. Ne, ker oni so v krogu in oni si med sabo delijo te svoje funkcije in to tako gre, ne. In isto v kulturi moram reči, da nismo čisto tega dosegli k sreči, ne, in je, moram reči, da imamo v Sloveniji, nas ni treba biti strah in sram pred nobenim na tem svetu. Imamo izvrstne glasbenike, izvrstne literate, imamo izvrstne slikarje, imamo filmarje izvrstne, lahko smo ponosni in tisto še 30 let nazaj se nam je zdelo, da drugi znajo več vse kot mi. Danes mislim, da smo mi ravni z vsemi, ker je pač globalizacija to naredila in včasih pridejo, recimo, gledaš tako, Trst, ne. Trst je največje slovensko mesto bil včasih, ne. Trst se ne more primerjati z Ljubljano, ne, v teh kulturniških sferah, ne. Ima lepše bajte, ima lepše vse, ne, ampak v teh ustvarjalnosti pa zelo težko, ne, da se primerja, ne, in to nas mora navdati z enim ponosom, vseeno, da nismo lih mi neki pik zibnari, ne. Vidiš, kako navdihuješ. Veš kaj, neki morajo delati, ne. Ja. Postavi še kakšno težko vprašanje. Veš, kaj sem hotela, ne? Zdaj, ko si omenil politiko in kulturo in to. Danes se mi zdi, da vsak politik se že toliko nadudla preko AI-ja, da ko pride tam v državnem zboru za govornico, se mi zdi, da tako povprečno statistično prevečkrat jim rata dobra poezija. Od kje misliš ti, da to prihaja, ne? To je en fenomen, ne. Politiki so radi na oblasti, imajo radi oblast, ampak čist na koncu bi pa rad vsak bil Jan Plestenjak. To je sej fajn, lahko sem predsednik vlade, ma še rajši bi bil pa Jan Plestenjak. To je tiha želja politikov, da bi bili estradniki. Ker točno vejo, da po 4 letih njih ne bo več, ne. Oni estradnik bo pa še zmeri tam, ne. In je, zato Pole Pahorja, ne, je
Pahor je, jaz sem dobil zdaj mi je prinesel en star borec SD-ja, mi je prinesel eno zelo lepo vetrovko, piše Pahor Tim. Ne. In je rekel, Mef, jaz to dobil, jaz to ne bom nosil, daj ti nekomu. Ne. To je klasika pri nas, ne, daš Mefu in pa moj problem rata njegov. Ne. In jaz sem tisto prinesel ven s tako res perfektna vetrovka, res spoštovanja vredna, ampak kaj je pisalo na hrbtu na veliko Pahor Tim in odspred tukaj tudi. Ne. In sem prišel na ulico in sem rekel, kdo rabi vetrovko? Ne. Just. Nobeden ni hotel. In potem sem dobil enega soseda, ki je gluhonem, ki ni uspel odločno povedati, da ne. Ne. Sem te v njemu podtaknil, ne pa mu je bila premajhna, pa sem pa je prišel mimo, pa en tip z Postojne, pa je rekel, daj meni to bom jaz prekril že nekako tisto. In je pobral vetrovko. Ne. V bistvu on ima svoj tim, ne. Jaz ga nisem imel nikoli, ne. Ti si usamljeni je hač bil, ma ne zares, ne? Ne, ne? Nikoli usamljeni, ne. Vedno v družbi, tako da bi žena včasih znori, reče, vsi so ti več, z nobenim se ne kregaš, sam z našimi se kregaš domačimi, ne. To je, da ti povem, mi imamo v četrtkih, imamo v tom bifeju smo poimenovali Sveta Rezija, se kliče, to je, Sveta Rezija je en tak dogodek, kjer vsak prinese svojo salamo in jih pa režemo. In pa se pogovarjamo, kjer je boljša pa tako. In tam pridejo, tam prije Duško Milavc, scenograf slovenski, ki je za pol film, edini, ki ima med nami Oskarja za Nikogaršno zemljo, pa še Postojnčani, seveda. Pa pride Bernarda Omanova, tisto, ki je zdaj sam, ki je zdaj dolgo sam, ampak ima tam stanovanje in je z nami. In tako naprej, sami ljudje, s katerimi se je lepo pogovarjati. In pridejo in rečemo, včeraj smo rekli, zdaj pa je vroče in zdaj ne bo več rezije. In so prišli vsi, kaj so rekli, in kaj pa zdaj? In so morali v hladilnik, ki je zdaj bolj prazen, kot je bil prej. In hočem ti povedati to, da skozi take skupnosti se napajamo mi. Mi smo veseli, kadar pride v Izolo, kadar pridejo ljudje, tudi če pridejo samo po upokojitvi, da pridejo sem, recimo v Letovi živijo pri nas, v tam soseščini, to so ljudje, s katerimi se imaš kaj pogovarjati. Kjer je v Letovi? Oba, Marjana in mož. In to so ljudje, ki ti prinašajo neki mesto, ki so bo rekli temu, ekonomisti bi rekli, dodana vrednost. Imaš pa kakšno oddano vrednost, tudi, ko prija tip, ki je prodal kmetijo tam na Dolenskem, tistim prija tam reče, a veš, bo tle bom pa naredil tole, tisto pa naredi steklena vrata, tam, ki so bile 100 let lesena. In to pa je oddana vrednost. Ampak takih je tudi nekaj. Nič, koliko je ura, jaz bi se pogovarjali. Ti kar govori, več kot zdrava, manj bo treba igrati meni. Ne, jaz bi pa lih to, ker se mi zdi, da je zdaj tako zapihljalo, počasi pihlja, da bi mogoče prisluhnili. Že. Ali pa je pauza, ne v te šefica. Ja. Kaj si hotel še povedati? Imam še dosti stvari, mi bojo bend, mi bo hvaležen, dlje, ko govorim, bo fajn. Lahko ti povem o morju, recimo. Dajmo o morju. O morju, kaj je? Jaz se nisem kopal že 3 leta. Zakaj? Ne moraš se kopati pred hišo, to ni. Če se gremo kopati, se gre v Kanegro, če greš je že kopanje, tam se že gre dopust in že kopanje. Pred hišo, da sem šel kopati, to ni. Kaj si že na Hrvaškem, ali kaj? Kanegra ni treba važna Hrvaška, sam da nisi doma, da greš in je že drugo. In res je, 3 leta se nisem kopal, predtem so me enkrat vrhli mulci v morje, zato sem se kopal. Pa vseeno imam to morje neizmerno rad. Pazi, sem bil 12 let predsednik jadralnega kluba Olimpik, nisem imel niti barke. Ampak
imam rad čutim to morje, ne. Veš, ko se usedeš tam in ko pogledaš na koncu, ti se rečeš, jebenti, Bog vedi, kaj je tam zad. Vse vemo, kaj je tam zad, mislim, vseeno rečeš, ne. In mene je najbolj pretreslo, enkrat je ena moja sodelavka z Primorskih novic, Kjera? Majtka Suša, Vipavka, ne. Ja. Je, A teta od Eve Irgl. ja, tako. Ja, tako se pa... Ampak drugače narejena. Ne. Popolnoma drugače narejena. Ja, drugače narejena, Zelo vseeno ne drugače čisto drugače, narejena. ne. Ja. Nekaj je rekel tako, veš, da se pogovarja, se rekel, se rekel, morje, je rekel, meni morje ne pomeni nič. So kako nič? Pa živi tam že 30 let, ne. Pa je nič, jaz pogrešam hribe, pogrešam morje, mi ne pomeni čist nič. Mislim gotovo, da ne deluje na vse ljudi enako, ne. Jaz ne bom rekel, se jaz boljši zato, ker čutim to, ampak se mi zdi vseeno, da je malo bolj daleč sežeš, če imaš rad morje, kakor če nimaš rad morja, pa imaš rad hribe. Koliko si bil ti v hribih v življenju? Nič. Jaz sem bil, dvakrat sem bil na Slavniku in to z avtom. Sem se pripeljal, enkrat so me poslali za slavnostnega govornika na Slavnik ob 20-letnici planinskega društva Koper. Ne. Jaz sem bil takrat na SZDL in seveda vsi politiki so se reševali tega, da bi govorili planincem, vse je mefti, pedi gor. In jaz sem šel gor, s pačkom sem se peljal gor z zadnje strani, tako na Slavnik. In moj prijatelj Dušan je bil zraven in se ga vprašal, kaj če mi zgovoriti, in on mi je dal nasvet, ne. Jaz sem pa ta nasvet upošteval, ne, in tam so bili planinci zbrani in jaz sem rekel tako, dragi planinci, v pomanjkanju boljših hribov je tudi Slavnik dober. Vse, ki kdo ne je poslal to mono, sem gor govor, to je bil moj prispevek k planinstvu, ne. Bil sem na Nanosu sem bil, ker je 23. aprila, ne vem kjerega leta, ko sem bil starenih 16 let, 17, smo šli gor taborniki v počastitev občinskega praznika Postojne, mi smo šli na Nanos in potem ne bi prišli z Nanosa dol na proslavo, ne. In po noči smo šli v Supergah, tako kot zdaj, ne. Ker je bilo sonce, sijalo, smo se še sončili gor, po noči je nekaj ropotalo, smo slišali, koča je bila zaprta, mi smo bili noter, nič ni bilo noter, ne. Nekaj ropotalo, zjutraj nismo mogli odpreti vrat, je bilo zunaj 1 meter snega, zlomilo je televizijski stolp. Marija. In mi smo bili tam gor v Supergah in kaj, telefona ni bilo, seveda, ker ni bilo mobitelov, ne nič, ne. In smo šli do onih fantov tam od RTV, a smo rekli, kaj lahko pokličemo mi od vas dol v dolino, da smo tukaj ostali. In rekel, fante, pejte proč, mi imamo večje probleme, kot ste vi. In potem smo se mi odpravili peš po snegu dol, ne, po 1-metrskem dol, kot pravi partizani, smo imeli vsi pljučencev pol, ampak dobro. Ja, no, to je bil moj hrib tudi tak pomemben. In pomemben je bila Radoha, ker sem srečal ženo. To povej zgodbo, to zgodbo. Ne povem. Zdaj so posneli video potem, po tej zgodbi. Ja, res. Kjer je video? Video od Wemov. Wem, video White Christmas, ali kaj je tista, ne? Aja. No, to je ta zgodba. Last Christmas. Last Christmas. Ja, ona ga prevara pole. No, sej, ja. Zdaj so šla gor, ona je šla s svojim fantom gor, ne. Ona se je skrila zdaj. A ja, prav, res je bilo Last Christmas pole. Kdo je bil? Znana osebnost. Bilo jih je 5 Štajercev, jaz sem rekel, te me bojo usuli, ko strela, ne. In me niso, so bili zelo, moram reči, korektni. No, lepo, Jaz ne bi bil tako, ne. lepo. No, evo, sem ti povedal vse o hribih. Ti povem še eno zgodbo o hribu, lepo. Izola, ne. Enega leta, ne vem katerega, tam 90, kaj sem, kdaj se, verjetno se spomnite, so Makedonci prišli z informacijo, da je njihov hrib, ne vem, ko se kliče Katar, nekaj, vem, ja, ne Popova šapka, še nek drugega, da je 1 meter višji od Triglava. In je stal tam,
nacionalni problem zdaj pri nas. Ne. Mislim, zdaj pa, ko je najvišja gora v Jugoslaviji je Triglav, ne, bil vedno. Zdaj pa on je z nekim hribom tam, da je višji. Ne. In te polemike so potekale in potem so to rešili izolski gasilci. So se odpravili kolektivno na Triglav, so vzeli s sabo lojtra, troje lojtr po 4 metre dolgih, ne, in so jih zvlekli gor, kljub tem, da so več ali manj bili kronjoti vsi. Ne. So jih zvlekli gor na vrh Triglava, so na vrhu Triglava postavili te lojtra eno na drugo, tako 12 metrov, ne, s 4 vrvmi tako držali in poslali ta najmanjšega gasilca gor, ki je šel čisto na vrh, in ko je prišel čisto na vrh na 12 metrov, ker je bilo jasno, da je to pa najvišji hrib Jugoslavije, je tako odprl transparent Izola. In to je dokumentirano na filmu, vse je zabeleženo, bom jaz tam 20-minutni film v tem, ne. No, tako da to je tudi tak. Lepi in duhoviti ljudje, kaj ne rečete? Ja, ne. To so take, to so one, ki rečeš, ma kjer Mona si je to spomnil, ne. Ja, pa se vedno najde kakšen, ki to naredi in to je lepo, to dela življenje lepo, ne. Ja, take stvari delajo življenje lepo, ja. Ja, ne vem, zdaj... Kdo me bo? Tu ne vem, zdaj, a lahko se odpre? Aha, zdaj pa odpiramo, če ima kdo iz publike, lahko Evo že dvigne roka od zadaj, 1, 2, 3. Jaz bi prosil prijatelje, da me sprašujejo preveč intimnih stvari, ne. Ne, sej bo taka, mislim, skratka, Izola zgleda tako kot eno osvobojeno ozemlje iz teh krajev Ljubljane, tle poteka pa resen kulturni boj. Ko si rekel, da ti je dal en prijatelj na svet, lahko daš ti nam kakšen na svet, kako zdaj živeti v Ljubljani? Ker življenje kdaj tudi ne zgleda lepo. Zelo lepo. Jaz imam tle zdaj velik problem, ne. Moj prijatelj je Koželj Janez, ki tudi stanuje nasproti mene, ima stanovanje tam, ne, ki je avtor tudi te nove Ljubljane, ki je sicer fajn, ne, včasih pa ni fajn, ne, tudi je, in ni fajn v tem smislu, da se je zaradi navala turizma se je izgubila ta občutek mestne skupnosti, ne, da je zginil to in jaz mislim, se on tega zaveda tudi, ne vem, vprašam Mladena, se zaveda on tega. Ne vem, če je mislil Nejc to, je si mislil tudi malo širše kulturno obojništvo. No, širše pa v tem, da je ker kako se naredi, dejansko se začenja z mikroprostorom, ne. Jaz sem leta 68 ugotovil, da bomo spremenili sveta. Se pravi, sem zmanjšal na en kontinent, pa sem z kontinenta prišel na Balkan, pa iz Balkana na državo, pa iz države na občino, pa zdaj sem prišel na ulično skupnost. Ne. Tukaj imamo neke šanse, da rešimo kakšno stvar. Ne. In smo začeli pač na tej ravni delati stvari, ta kulturni, tudi. In mi pravimo temu našemu prostoru Bela krajina, ker je neke vrste osvobojeno ozemlje. Tam mi ohranjamo malo duha 68-ih, leta 68 ali pa 69, bom rekel bolj. Ne. Tisto to in skozi to, ampak istočasno imamo pa, recimo, zdaj smo imeli pred 3 dnevi, smo imeli eno prireditev, ki se imenuje Izolani, IZS Olani, ne? In to so vsi izolski likovniki, pridejo s svojimi deli, zraven smo dodali vse galerije, se vključijo v to, imamo jih 9, pa še kakšno, ki bi lahko šla zraven. V Izoli imate 9 galerij? Ja, seveda, pa smo poklicali zraven pesnike, tako da je v vsaki galeriji bil en pesnik in v vsaki galeriji je bil tudi en moskanter, ki je zaigral nekaj tako, ne. In tam je ena karavana, enih 100 ljudi je hodila to od ene galerije do druge, ne, in je to trajalo tam od 7 zvečer do 11 zvečer smo hodili okoli in je bilo super, ne. In je povedal Dejan Mehmedovič, ki je kustos tam galerije, je rekel,
je moral priznati, ne, rekel, lejte, jaz sem Koprčan, ampak moram priznati, to se lahko zgodi samo v Izoli. V Kopru prvič nimamo toliko galerij, drugič so vsi skregani med sabo. V Piranu so vsi prepričani, so oni največji, najpomembnejši in oni drugi niso in oni drugi so mislijo drugače in tudi ne morejo zložiti. Tam v Izoli pa so vsi rekli, ja seveda gremo. Ne? In smo skupaj naredili to, 64 likovnikov je prišlo, ne? In niti eden ni se delal pametnega preveč. Ne? To je... Lepo. Ja, ne, to je res en poseben občutek. Morda je to zaradi tega, ker si majhen, pa malo imaš kompleksa tisto, da so drugi veliki, ampak to funkcionira. Ne? Mi se med sabo ne tekmujemo. Ne? Kdo bo boljši, kaj je naredil tisto. Ker končno v življenju, kaj pa ti to pomeni, če si najboljši, nič. Ne? Ne vem, če sem odgovoril približno. Sem šel malo naokoli, tako, ne. A je še kakšno vprašanje? Tam od zadaj ena gospa se nasmiha. Ja? Ne. Evo, Ne na težkih sredini je vprašanj. gospa Miša v eni zelo lepe srajci. Ja. Morda zdajle Mef s to svojo skromnostjo ni odgovoril nam Ljubljančanom, ne. Jaz moram priznati, da z možem tudi že 23 let sva neka prišleka, ampak si želiva postati Izolana, ker je to prav čast. 23 Ni let treba hodimo v biti, ne. Izolo, pa bi rada samo izrekla eno bistveno zadevo. Če ne bi bilo Mefa, Marjete in obeh sinov, najbrž ta ulica ne bi živela tako, kot živi, ker samo z zgledom in s to mikroskupnostjo njihove družine vlečejo vse nas. In če en Koželj pol na koncu pristane v Izoli, ne, je najbrž Izola res edino osvobojeno ozemlje trenutno v Sloveniji, kjer je tudi svoboda govora in svobode ne bomo dali. Hvala lepa. Mi imamo zdaj, pa ne vem, da so všeč take neumnosti, bom povedal eno. Mi imamo pri nas enega tipa, ki se kliče Per, ki je Šved, rojen v Italiji, ne, v tisto in tudi živel mladost v Italiji, pa potem spet na Švedskem, poročen z Moldavko in živi v Izoli. Ne. In ker on govori švedsko in govori italijansko. Ne. In seveda, on ko prije tam k nam, zdaj kar nekaj mi švedsko ne znamo in zdaj, če se začnemo pogovarjati z njim, moramo govoriti italijansko. Ne. In mi s njim govorimo po italijansko in smo rekli, zdaj bomo predlagali italijanski skupnosti, da mu da posebno priznanje za ohranjanje italijanskega jezika. Ker dokler ni bilo njega, mi nismo govorili italijansko tam, zdaj pa kar nekaj govorimo vsi italijansko, in to je eno tak prispevek. Ne. Ja. Je? Ja, res. Ne, švedsko nam pa ne gre nekako, ne. Znamo samo tisto se v skole de bole, tisto iz Muppet Showa, ne. Še kakšno vprašanje? Aha, en gospod tukaj v tretji vrsti. Jaz ne vem, če prav razumem, kdo so to hokejisti, pa kak se jih je prijel ta vzdevek. To je grdo, mislim, se v bistvu mi je zdaj, ko sem malo starejši, ne bi tega napisal verjetno, sem pa napisal pred davnimi leti, ne. Hokejisti so v bistvu turisti, tisti zelo priletni turisti, ki pridejo k nam, ne, in pa shodijo s palčkami, tako mimo, ne, tako vsi, ne, s palčkami, pa mi smo tam so jim izrekli, ljudje so rekli, to so hokejisti, ne, ker imajo palce, ja, in so, moram pa reči, da to je, mi bomo verjetno odprli eno sekcijo Blaškovičeve lige za boj proti turizmu, ker je ne proti vsakemu turizmu, ne, proti temu masovnemu turizmu, recimo, kaj sem rekel, pride jahta, ne, te velike barke, ne, pridejo tam in se prekadijo nam skozi ulico 5 ekspedicij, takih po 100 ameriških turistov, ki grejo mimo
10 letih niti eden ni niti pogledal v eno galerijo, niti vzel en deci belga, niti pozdravil kogarkoli. Tako mi sedimo tam in se obnašamo kot aboriđini, tako da vsaj imajo kakšno sliko, da lahko naredijo, res. In to je grozno. Mi se razlagamo, mi ne rabimo tega, kaj je, če ne, oni nam sam gužvo delijo tle v ulici, ne, tisto ne, in ne, oni bi pa, to je pomembno, to so številke, veš, to se da multiplicirati, potem ne vem kaj, veš, tako, pa pridijo, to bojo prodajali, obrtniki bojo prodajali, mislim, no, obrtniki ne bojo prodajali nič, ker ne smejo prodati nič, ker oni ne smejo na barko nesti nič, ne. Veš, oni kupi marmelado, tam domača, istrska marmelada, prije tam do barke reče, isto mora pustiti tam, to je kot hrvaška carina, isto, ne. In zato nismo za te vrste turizma, najboljši turisti so pred sezono in po sezoni. To so pa res, moram reči, ne glede na leta, so to najboljši turisti, tisti, ki pridejo, ki jih zanima, ki se zanimajo stvari, ki se pogovarjajo z nami, ki so veseli, da lahko grejo v našo gostilno skupaj z domačini in tako grejo pogledati tudi kakšen muzej, kakšne take stvari, to so to pravi turisti. In mi takoj pristanemo na te pred- in posezonske turiste, one vmes pa ne. Je še kakšno vprašanje? Našega župana Jankovića poznaš? Poznam, ja. Nekaj poznam v... Ne, glede na to, da si prijatelj s Koželjem in tako. A ne, nisem ga preko njega poznal, nisem ga spoznal, ko sem šel kandidirati za župana, ne. Jaz sem enkrat kandidiral za župana, ker sem se razjezil na našo županjo Pečanovo, ko je prišla in je rekla, edino jaz in moj mož imava kakšno vizijo tle v Izoli, noben drugi nima nič. Rekel, veš kaj, zdaj te imam dosti, zdaj bom šel kandidirati za župana in te bom skenslal, ne, tisto in one, in jaz sem šel res, ne. Katerega leta je bilo to približno? Se ne spomnim. Ja. Recimo enih 6 mandatov nazaj, kaj tašenga. V glavnem je, za malo sva bila tam, ne, zdaj so po onih, so delili raziskave, ne, no, potem je prišel pa Klokočovnik, je postavil 10 podobic svojih z kartona po Izoli in zmagal. Ampak tako, da sva oba odpadla. Ne. No, ampak in jaz sem takrat vprašal, takrat je Janković prvič tudi nastopal, ne, tudi svojo listo. Ne, in jaz sem ga želel vprašati, kako je zdaj s tem, ali imajo res po zakonu ne morejo liste imeti svojega znaka na volilnih lističih in zakaj je to, ne, in zdaj pokličem tam volilni štab, Zoran Janković, jaz sem kandidat županski z Izole, drago mi se, tisto, ja, se ga vprašam to, je rekel, da to ni moj problem, kaj me briga. To je bilo najno prvo srečanje. In enkrat sva se srečala v Ljubljani, tam mi je pokazal ta, kaj je kaj je trg, Kongresni. Ja, tam, ker je tisti preditveni plat, majhen, ko se reče temu. Kongresni trg, Ja, na misliš? kongresnem, ja. In je rekel, Mef, si videl, ko smo postavili ta, kaj je, ta okrog, paviljon, ne, ko smo postavili ta paviljon. Sem rekel, ja, vem, mi ga imamo tudi v Izoli. Ja, je rekel, nas je večji. No, to so najne 2 srečani, evo. A si slišal, da bojo Trg Republike preimenovali v Trg Jožeta Pučnika? Si slišal to? Nisem slišal to, ampak v današnjem času je vse možno, ne, vem, Jože Pučnik je bil kdaj tam, na tem trgu. Je bil, ko je bil še v Demosu, po mojem. Alej, če se jim zdi to pomembno, ne, mislim, pač ne dejo, mislim, vse njihova dejanja govorijo o tem, kaj so. Tudi letališče, mislim. Sej, letališče, jaz nikoli ne morem, ja, pardon, gremo za trenutek v politiko. Kadar pridajo kakšni gostje naši in tako, jaz nikoli ne morejo izgovoriti tudi tega Jože Pučnik, ne. Mislim, to vseeno ni Charles de Gaulle, ne. Ne, je bil simpatičen, ne. Je bil, samo potem, mislim tako, ena stvar ne bo, vsak ne ima eno stvar. Mi smo imeli v Izoli, smo bili dosti bolj
dosti bolj, moram reči, ne vem, kdo je bil takrat, ampak smo bili, ko so preimenovali, veš, 90 je bilo treba vse preimenovati, ne. In mi smo imeli trg 29. novembra, je bil tam, ki je glavno križišče v Izraeli, to je bil trg 29. novembra. In so ga preimenovali. Veš, ko se zdaj kliče? Kako? Trg Republike. To je bilo dobro poimenovanje, ne. Imamo pa še zmeraj Leninovo ulico in še zmeraj ulico Oktobrske revolucije. Imamo. In oni nadajo, ne, tudi če bi še morda ideološko dali, ko vejo, da morajo zamenjati vse dokumente, reče, kar ne bo, kaj me briga. Tako da imamo še zmeraj to. Partizanska ulica 45. Ne vem, če je, je partizansko tudi imamo. Ja, imamo, ampak lej, nimamo domobranske, ne. Tudi, pa, lej, ne se sekirati, sem bil na Sardeniji dol in po enem mestu, ker niti na mapah ni, ne, gledam tam in gremo po ulici, piše Ljubljanska ulica, Via Ljubljana. Na Sardeniji? Ja. Lepo. Sem rekel, kaj lepo, ker so tiste pa rekel, ja, Koželj mi je rekel, ja, lepo, ker so Italijani včasih po svojih provincah poimenovali fašisti vse ulice, pa so dali tudi so dali Via Ljubljana. Niso oni dali iz ljubezni do Ljubljane, ne, tisto. Bon, povemo še kaj, ali greste igrati muziko? Ja, jaz moram samo povedati, da smo prišli v eni posebni izvedbi zdaj, ne, ker je, mislim, da reče, imamo nas je malo več, ne, ampak imamo enega izvrstnega kitarista, enega mladega fanta, ki pa je, danes ima predstavitev albuma z eno veliko skupino, ki se imenuje Slovenija Ska Jazz kolektiv in z njimi predstavlja album in nismo mogli ga reči, da ne hoditi, kaj ne prije sem. In basista, ki ima punca v Budimpešti. In je šel. Ja, je šel gor in rekel, to pa ne. Tako da bomo bolj dorsovsko zveneli, ampak bo fajn. Hvala močno za ta pogovor in da si prišel. Hvala tebi. Ja. Hvala vam za pozornost.